transcendentalno meditacijo sem se začel ukvarjati pravzaprav, ker sem iskal nek alternativen način zdravega življenja. Zdi se mi, da transcendentalna meditacija v zdravstvenem smislu name zelo dobro vpliva. V službi namreč nisem bil na bolniški, nimam bolniških izostankov. Raven energije je na precej višjem nivoju, kot se mi zdi, da bi bilo brez meditacije. Posebej, ko pridem domov, tudi nisem mrtvo utrujen, tako da ostane precej več energije tudi za družinsko življenje. Opazil sem, da vadba tehnike TM pozitivno vpliva na telesno počutje. Tako recimo pridem iz službe po napornem dnevu domov in potem, ko pravim meditacijo, se počutim ko prerojen, dejansko ti da veliko energije, svežine, poleta in potem veliko lažje in uspešnejše delaš bilo kaj, dobiš tudi nove ideje, si bolj kreativen, s čimerkoli se že ukvarjaš. Tudi pri športu samem, recimo, sem opazil izboljšano koordinacijo med umom, duhom in telesom, dejansko ne da bi z leti izgubljal na spretnosti, ampak se mi zdi, da skozi dalj časa, ko meditiram, bolj nekako so tudi opazni pozitivni učinki tudi v tem smislu. Mislim, da je teh dvakrat po 20 minut vadbe tehnike TM na dan najboljša investicija, kar jo lahko naredim v dnevni rutini. Vem in čutim, da se mi teh kratkih 20 minut povrne v toku dneva in noči več tisočkrat. Tako, da ne čutim nobenega pomankanja časa, ker točno vem, da je meditacija tisto prvo in najpomembnejše, kar napravi moje življenje lepše, drugačne, boljše.